Zadnji čas da malo pomaricam. Moja slika, moja lipa dolga ušisa si vidio. O, ne
dana. Našel sem svojo sliko, pa pride veverica potrdi to, njena slika. Gotovo je nekaj narobe z njenim vidom. O, z mojim vidom je tako, kot ne mora biti. Vendar zajcu se meša v glavi. Če pa trdika, sploh ni res. Poglej še ti, vrana, pa boš videla, da je to moja slika. Časta mi za res oba čudne pameti. Le kako se morata prepirati, ko pa je to moja slika. Le kaj vama je? Na sliki se lepo vidi moj ostor kljun. In pogledajte ta lepo perje. Kako je čudovito. Hej, veš, nobenega kljuna ni tukaj, veš, ampak samo moja lepa dolga ušesa, ja? To že ne bo držalo. Poglejte, ta je čosten rep. Poglej, poglej, čosten rep. Moj kljun. Moja ušesa. Moj rep. O, ne, ne, moje perje in moj kljun. O, ne, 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 to je moja slika, moja. Moj rep. Moj rep. Smo najvičji občuje nas v svet, bojijo se nas tudi lovci, ne popijemo v smet. Bojijo se nas tudi lovci, ne popijemo v smet. Ne, moja ušesa so razli. Moj kljun. Moj rep. Ne, ne, moja ušesa. Kaj se je tu zgodilo? Čemu takšen viking krik? Veš, medved, našel sem svojo sliko. Potem pa pride veverica, pa tudi, da je to njena slika. Potem pride pa še vrana, pa tudi ta pravi, da je ta slika njena. To že ne bo držalo. To je moja slika. No, medved, poglej še ti, pa boš videl. Kakšna je umnost. Ko pa je to moja slika, na nje se lepo vidi moj kljun. Zdaj. Tepci! Se se prepirate zaradi moje slike? Poslušajte. Naj si kateri od vas samo še drzne reči, da je to njegova slika. To je moja slika in pika. Zato jo bom odnesel domov. Ja, ja, domov jo odnesem. Joj, moja slika. Tudi njemu se je zmešalo. Vrana, mislim, da medved ni pripravi, ko je domov pojdo. Grem pogledat, kam odnese mojo sliko. Kra, kra. Thank you.
Andrej, ste doma? O, može, dragi, kje si bil tako dolgo? Oj, ne sprašuj, kje sta otročička, kje sta mladička? Kaj povem, še malo prej sta se igrala tukaj nekje. Eka, Miloš! O, Miloš! O, Miloš! Očka! Očka, mi še uredi! Očka, očka, očka! Povej, da. Počakajte, da vam povem nekaj zanimivega. Poslušajte. Zajec je našel tam v travi na gozdni jasi mojo sliko. Pa je prišlo med njim veveričko in vrano do prepira. Vsakdo izmed njih je trdil, da je to njegova slika. Tepci! Dokler nisem prišel tam mimo jaz, pogledal in takoj videl, da je to moja slika. Nato, poglejte. To je pa res neumnost. Le kako so mogli trditi kaj takega, pa se prav lepo vidi taka okrogla, lepa medvedja glava na sliki. Na ta otročička, še vidva prilejta. Okej, okay, okej. Okay. Jo, to, to res, to res ni zajec. Ni, ni ti veverica, ni ti vrana. Kaj pogledala? Seveda ne. Pa, pa to si ti, očka. To si bil še majhe. Ja, kot midva se da. Tako je, otročka moja. Vidva sta še majhna in vidite vse pomanjšano. A, takoj se vidi, da sta moje pameti in moje krvi. Ja, kam bomo dali? Ja, a kam bomo obesili? Kam obesimo? Že vem, kaj če jo obesimo tam, kar nam mesto ure? Ja, ja, no. dajmo. Bo takole v redu? Ja, odlično, odlično! Malo sliko! Ja, odlično! Thank you.